Defense. Defense. De'Anthony Melton. Kad ti pobažu riha. Bi to jedla? Ne. Ne boš mjela da ritsko pa. Money. I've been saying this. He is entering the prime of his career. People need to realize that. 26 years old. To mi bar je zanima. Začekaj, bomo poklicala Urbana. Bomo poklicala Urbana. Dobro večer, Hiša Evropske unije, informacijsko središče Evropskega parlamenta in Evropske komisije. Kako vam lahko pomagam? Zdravo, Urban, Veronika tu. Čukaj mi lahko, kdo izmed vas tam v Evropski hiši pove, kdo bo nosilec liste Marjana Šarca na evropskih volitvah? Veronika, kako ne jaz vem, kdo bo nosilec liste od Šarca? No, jaz sam vem, kdo je nosilec igre pred Dallas Mavericks. Luka Magic, li gledam na zadnji tekmi, kaj je delo, no. Pa daj, Urban, pusti ta šport, no, jaz ti resno govorim. Mislim, ker ne vem, kdo bo nosilec to te liste, zaradi tega, ker Marjan Šarec pač ne more biti, ker je predsednik vlade, ne. Jaz pa, če ti iskreno povem, se ne spomenem nobenega drugega imena z te njegove liste, ker jih res ne poznam. Če se čisto iskreno, se tudi iz Cerarjeve stranke nobenega imena ne spomenem, ker ti veš koga. Veronika, se veš, da jaz ne spremljam politike, no. Iz stranke Alenke Bratušek recimo poznam Alenko Bratušek, ne? Čaki, zdaj se spomnila, kdo bi lahko vodil njegovo stranko tam. Kako vam že ime? Damir Črnčec. Itak bo zdaj na teh evropskih volitvah spet samo o migranti govorili, ne? In on je pa menda specialist za to področje. Kak je že rekel? Da so nelegalni, da nelegalni migranti v Evropo nosijo neznane viroze in garje. Kakšne viroze in kakšne garje neki, Veronika? Naberem časopiso, a je kdo zbolel, a je kaj narobe, ali kaj? Ne, seveda ni noben zbolel, razumeš, Urban? Sam pri nas se lahko zgodi, razumeš, da daješ take rasistične izjave, pol pa postaneš desna roga predsednika vlade, razumeš? Lej, Veronika, jaz s tem nimam nič. Gledam tle Dončiča, on zikar ni rasist, ne. A si videla, kako lepo se ve z ekipo, kako lepo podaja Jordanu, kakšna poezija, mislim, kemija. Veš kaj, Urban, zaradi takih ljudi, ko si ti pa mamo, tako mamo, ne? Samo, da lahko ti v miru gledaš košarko, ne? Veronika, kaj vsaj lahko v miru gledal košarko, pa moram tlele telefone dvigvat, no. Le, ura je 10, moram biti na obhod, no, se slišva. Adio, čau. Take izjave, razumeš? Proti ljudem? Pa zato še nagrajen, mislim, kaj si ti nor. Luka Magic! Ti si bolj humana, razumeš? Da bi nekaj na medijih pravila, da sem lahko spet razkurla.